V javnosti se prepogosto pojavljajo ljudje, ki se skrivajo za simboli narodno-osvobodilnega boja. Njihova dejanja pa izkazujejo precej drugačne vrednote. Mladim za vrednote NOB sem se pridružil zato, ker se zavedam, da je partizanski boj več kot le rdeča peterokraka na kapi. Vrednote, ki so nam jih zapustili naši predniki, solidarnost, antifašizem, so danes še kako aktualne. In zanje se je vredno boriti.